Xperia Z1 Compact, Z3 Compact in Z5 Compact. Sony je v zadnjih 2,5 letih pri življenju ohranjal majhen, vrhunski androidni telefon. Kaj pa je ponudil z novim modelom Xperia X Compact? Je to še vedno izdelek za najzahtevnejše uporabnike ali so kompromisi vendarle preveliki? Ker je tokrat procesor precej manj zmogljiv kot pri večjem modelu Xperia XZ in ker je skupaj še nekaterimi malenkostmi izpadla vodoodpornost. Celo na pogled in otip se opazi varčevanje. Ni več sledov v kakšnem kovinskem ogrodju. Ohišje je pretežno iz trde plastike in stranske tipke niso najbolj posrečene. Kljub temu pa vse skupaj deluje dovolj trdno in robustno. Ohranili pa so vsaj nekaj barvne pestrosti in uporabe različnih materialov, pa tudi stereo zvočnika na sprednji strani. Ena najbolj navdušujočih lastnosti je hiter, zanesljiv in priročen, vedno dosegljiv čitalnik prstnih odtisov v stranski tipki za vklop in izklop. Zaslon je doživel velik napredek v primerjavi s predhodnikom. Je kontrasten, barvit in jasen, kljub temu, da je ločljivost ostala enaka. Delovanje telefona je kljub nekoliko počasnejšemu procesorju zgledno, kakšnega ustavljanja nismo opazili. Trajanje baterije pa na žalost ni več tako izjemno, kot je bilo pri prvih dveh kompaktih. Marketinško bo sicer najbolj izpostavljen fotoaparat. Ta je menda enak kot pri večjem modelu, kot je že običaj pri Sonyju, pa rezultati nihajo od odličnih do povprečnih. Nekatere fotografije so res lepe, z veliko dinamičnega razpona in podrobnosti, pri drugih se pojavi veliko šuma in detajli ob povečevanju razpadajo. Bolje je uporabljati ročne nastavitve, kot se zanašati na nepredvidljiv samodejni način. Fizična tipka za sprožilec je dobrodošla, a je ob njeni uporabi možnost za streseno fotografijo večja. Videa 4K ta telefon nažalost ne snema. X Compact ni predrag in ne glede na kompromise ponuja precej. Ni pa več tako zanimiv in atraktiven telefon, kot je bil prvi Sonyjev kompaktnež.